Bomo počasi začeli, Boštjanu se namreč potem po našem pogovoru mudi. Interesantno, Televizija Slovenija ga najde ravno tisti trenutek, ko je v Mariboru, da bi prišel v studio City za gosta. Ne? Z zelenim šalom. Z zelenim šalom, ja. Tako, Boštjan, dobrodošel tukaj v Salonu uporabnih umetnosti v Mariboru. Seveda na povabilo Zofijinih ljubimcev. Na begu moderni Exodus 2.5.2.18. 2.16. Vredno bo še trajalo, ne? Ne bo tako hitro gotovo. Z begunci in migranti na poti proti obljubljenim deželam je naslov knjige. Vsi tisti, ki je še nimate, je lahko potem tudi pri izhodu dobite. Lahko tudi vmes. Oziroma kupite. Boštjan, 20 leti spremljanja dogajanja na različnih nemirnih žariščih, na različnih koncih sveta je nekako za tabo. Ta knjiga dejansko prinaša nekako tisto zadnje, kar si na primer spremljal, kar konec koncev še vedno spremljaš. Pa me za sam začetek zanima, kaj dejansko te žene. Večina ljudi je konformistov, ki raje ostaja doma, na varnem, ne pa, da gre z glavo in telesom med metke, rakete in bombe. Dobro bi ovat. Hvala, da ste tukaj. Žena ima permanenten občutek krivde in srma. To sta dva občutka, ki sta temeljna in v trenutku, ko se ne bom počutil krivega in ko me ne bo sram, bom vedel, da sem dokončno izgubil človečnost. To sta dva krasna občutka, ki je potrebno boji, ki sta po mojem mnenju tudi temelj empatije. Ampak verjetno v življenju vsakega poročevalca, ki poroča iz nemirnih koncev, pride nek trenutek, ko se reče, ne bom šel na prvo fronto, ampak po mraju v stavlja. Prej sva se zdenajo pogovarjala, sem mi povedal, pač, da sem bistvo že upokojeni vojni poročevalec. Velika razlika je med upokojenim in pokojnim. Ne? In zato je prišel preko moje neke pravočasne, ne prečasne pokojitve. Ne? Praktično od leta 1998 pa do 2013-2014 sem spremljal vse konflikte večje in manjše po svetu. Ne? Nekje porabiš svojo dozo sreče, ne? Zadnjega kliska obložiš in tako naprej. Ne? In v bistvu je bil neka točka preobrata, nekje v tem se je zgodil. Jesen, v bistvu septembra 2013, ko sem se že doma odločil, ne, da pač bom zelo fazljivo vstopal, ko je stopil iz Turčije v Sirijo, ne, preko meje, ilegalno, kar sem prepočel večkrat. Ne, in takrat sem se za skupno delo odločila španskim prijateljem, novinarjem Markom Arminidasom iz El Periodika in na tej najini skupni poti je bil on ugrabljen. Skoraj sem mesto je preživel v ujetništvu pri islamski državi. Njega je osebno nadziral džihadi John Človek, ki je za vratove mojim novinarskim kolegom, ki so bili leti z njim. In jaz sem ti znam, ko bi on ugrabljen, sprejel odločitev, da ne grem na ene točke, kjer sem bil naprej, on pa bil ugrabljen. To je bil dan, ko se je na nek način končala moja vojna poročevalska karijera. Se tem je seveda sledila še Gaza pa Kobani med obojo vojni, ne? Ampak je bilo že drugače. No? Dokončno sem sprejel odločitev, da je potrebno stopiti nekaj korakov nazaj in od specialnih efektov, ki večkrat zamegljujejo pogled na resnico in na substanco, iskati jedro, iskati specialno substanco, bistvo zgodbe. In ta je vedno in povsod prisotna, izključno in samo v tesnem, neposrednem in številnem stiku z ljudmi. Kjerkoli in kadarkoli. Nikakor pa ni nujno, da je to, bi rekel, metaforično v strelskem jarku ali pa v mlaki krvi. Ne? Lahko je nekaj 100 metrov stran in je zgodba prav tako močna ali pa ponovadi še močnejša. Tako na begu, kot rečeno, moderni Exodus 2.5.2.16 z begunci in migranti na poti proti obljubljenim deželam. Zadnji delo dejansko trilogije, vojna, teorija, upor. Kaj želiš dejansko s to knjigo pokazati? Nekaj si sicer zdaj ravno kar odgovoril, pa vendarle. Na prvem mestu želim pokazati, da
je matematično hladnokrvna logika predstavljanja beguncev in ljudi na begu. Ljudi, ki bežijo iz vojn, v svojem pojmovanju ljudi kot številk, popolnoma razčlovečena, celo fašistovidna. Moj osnovni namen pri pisanju te knjige je bil dati ljudem imena in obraze, povedati njihove zgodbe, še več dati njim čim več prostora za njihovo samo naracijo, da v bistvu oni pripovedujejo svojo zgodbo in jo pripovedujejo seveda tudi na svoj način. Ne? To je tisto, kar je bilo seveda nikakor na slovenskih medijih v zadnjem pa v drugem letu, ko begunska zgodba nekako dominirajo, ne? Tako lahko odsotno. Ne? In glede na svoje izkušnje znanje in dolgo pot, ne? In v bistvu več čas sem posredno ali neposredno spremljal tudi begunske zgodbe, s katerimi se praktično začela v prvi polovici 90-ih let z Bosno, z vojno v Bosni in tudi moja novinarska pot, sem hotel to zgodbo čim bolj približati nam samim in zbrisati še več, porušati to razliko, ta velik gap med nami in njimi. Oni ne obstajajo, obstajamo samo mi. Ves čas ponavljam, da to ni zgodba o njih, da je to zgodba o nas. Ne? Predstavljamo si, da imamo konec junija 1991 ne? In recimo, da se v nekem spletu v okolišči, ne vem, tako imamo brionski dogovor iz porozum obrnen nekaj drugače, da se v Belu bi bil nekdo premisli, da nekdo od tedanjih slovenskih politikov naredi neko napako usodno. Zelo hiter bi, ne vem, moja generacija, mogoče malo mlajša od mene, starejša končala v begunskih taborišči, v dušnih jarkih, v zamoščenih, zaprašenih zakloniščih in tako naprej. Ne? Zelo hitro, zelo malo je manjkalo, da bi mi, ali tako kot naše generacije po nekdanjih Jugoslavijskih republikah, ne? Zelo malo je manjkalo, da bi bili tisti, ki danes in včeraj in jutri begunce sprejemajo in gledajo kot jedrske smeti, jedrske odpadke, jedrski, da bi bili oni jedrski odpadki v očeh nekoga drugega, Avstrijcev, Nemcev in tako naprej. Leta 2006, tako, leta 2006, na primer, je bila zelo aktualna že v Italiji Lampedusa, konec koncev tisoče in tisoče ljudi vsak dan izkrcanih. V tistem času sem bil, na primer, tam prvič na dopustu v Italiji. Pri nas nismo dejansko vedeli o dogajanju v Italiji ničesar. Mene osebno so tudi presunile posnetki in fotografije o dogajanju na Lampeduzi. Zakaj nas ni streslo nekaj, kar se dogaja v sosednji državi? Zato, ker bo resnici še zelo daleč, ne? Ker se je dogajalo prvič nekome drugemu, ker se je dogajalo nekje druge, ker se je dogajalo ljudem, s katerimi na prvo žogo nismo imeli nič opraviti, ker se nam je zdelo, da so te vojne in te prostori, s katerih ljudje bežijo še vedno del neke oddaljene orientalistične krajine, s katerega nimamo neposrednega stika in ker smo živeli v egoistični konjunkturi pozitivne gospodarske rasti, ki nam je razpršila pozornost in dala občutek vse mogočnosti, razbrinila ostanke empatije in komunizma in po nekaj letih, ko se je pojavila kriza, ko so iluzije padle, je to kulminiralo v izbruhu rasizma in ksenofobije. Pri nas smo v lanskem in letošnjem letu doživeli predvsem en del beguncev, ki prihajajo v Evropo, ki bežijo pred vojno, pred terorjem, pred lakoto, pred revščino. Kdo dejansko so vsi begunci, ki prihajajo v Evropo? Migranti in begunci. Namreč vedno se uporabljata obe besedi, čeprav bi lahko rekli, da praktično gre pri vseh za begunce. To je izjemno občutljivo področje. Ne? Jaz več čas podarjam, glede na to, da pač se neposredno iz dneva v dan sem doma v te zgodbe, ne? Že toliko let, da vendarle ne, je treba biti pazljiv. Ne? V trenutku, ko migrante enačimo z begunci in begunci enačimo z migranti, ne? Vstopimo na ideološko polje. Ne? In tukaj se mi zdi, da je levica naredila veliko napako in na nek način, da se ne razumemo narobe, tukaj skordam prav malo predrugačenemu, le navidezno predrugačenemu Slavo Žižko. V idealiziranju drugega je tolikan bolj izpostavila drugega, da mu je vzela naravno identiteto in mu usilila svojo. Ne? Ves čas kot novinar poskušam
vsakomu človeku, vsakomu sogovorniku dati jasno identiteto. Če mu dam ideološko identiteto, ideološko je enačiti begunce in migrante, mu vzamem dušo in na njemu igram svoj osebno političen boj. To je velik del slovenske levice, recimo počne, ko z simboli nekega drugega časa propagira pro-begunsko politiko in umestno govori po beguncih, ampak o svojih političnih inšpiracijah. To je popolnoma nagrazno. To je nehumano, to je nehumanistično. Ne? In s tem v bistvu levica igra jezik desnice. Desnica počne ravno to, ali na drug način in s tem jo le krepi. In to močno spominja na konec 30-ih let. Zato je treba ves čas, vedno in posod biti natančen v diskurzu. Diskurz je izjemno pomembno, besede so orožje, ne? In tudi orodje te zgodbe. In jaz to kot orožje in orodje poskušam porabljati natančno. Ne? Nekdo, ki priži iz vojne, ne? Je jasno begunec. Ne? Nekdo, ki je v Evropi na poti, kar je popolnoma legitimno, ne? Da ne bo dilem, zato da pač si izboljša socialni status, ne nujno varnost, je seveda ekonomski migrant, s tem nič narobe. Ne? Ko pa to, ta diskurs vstopi na polje političnega, pa to nastane problematično. Ne? In s tem vstopi strani od ljudi. Vsak do napoti ima svojo zgodbo. Pa vendar je bilo to meja, na primer, v mnogih primerih zelo zabrisana med beguncem in pa migrantom. Ne? Ja, je, ampak večkrat zaradi našega osnovnega nepoznavanja političnih, socialnih, družbenih, kulturnih, tradicionalnih zasnov in osnov prostora in časa, iz katerega ljudje prihajajo. Ne? Ravno to, mogoče, da smo mediji s poenostavitvijo, naprimer, ne, da si je lahko slovenski bralec, gledalec, poslušalec lažje predstavljal, za kaj gre, naredili preveliko napako in potem, da bi mar celo začeli uporabljati besedo prebežnik. Seveda, kretenizem, popolno, ne. Mislim, ves čas sem to zelo spremljal, ne, ker sem in tudi opozarjal mi svoje rodnike in svoje sodelavce, konc koncev, ne, delamo svojo zgodbo, ne, povejmo točno, kaj človek je. Takoj, ko pač iščeš neke, ne vem, tretje termine, neke navides politično korektne, v resnici pa zelo nekorektne, neresnične opise ljudi in delaš strašno krivico. Ne? Dejmo človeku ime in priimek, povejmo, da prihaja iz vasice pri Mogadišu, da ima pa tako zgodbo za sabo in da je na nek način hkrati begunec in hkrati migrant. Ne? Vojna uničila njegovo življenje, ali še pa islamitična milica se je umaknila iz te vasi, bilo je popolno postošene, pa še vedno mu ni postalo druge kot pobegne, kajti tam ni bilo nič. Klimatske spremembe so ustvarile popolno sušo, voda ni morala držati čez Etiopijo, bil tam pregnan, zato ker Somalci tam niso zaželeni zaradi več desetletnega konflikta, je prišel v Libijo in tam zbežal na Lampedusa. Takšne zgodbe dejansko, toliko kot je beguncev in migrantov, težko je potem to zajeti eno kratko zgodbo, ki jo potem ti podaš bravcu, gledalcu, poslušalcu, da ma bo čim bolj razumljivo. To je stvar človečnosti in profesionalne veščine. Je enako lahko. Ne? To bi moralo biti lahko. Če je to težko, potem to meji na osebnostno in profesionalno neopravljivnost. Sam kot rečeno še vedno spremljaš dogajanje v Grčiji, v Turčiji. Čas mineva, informacije krožijo. Zakaj še vedno množice ljudi prihajajo v Evropo, ko pa vendarle verjetno pljuska na vzdol tudi informacija o dogajanju v Evropi, o odnosu v Evropi, o razmerah, ki čakajo tukaj begunce in pa migrante, tudi zelo odklonilen, vedno bolj odklonilen, na primer, odnos v Evropi? Greva po vrsti, ali ne. V Evropi je v tem trenutku manj beguncev, kot jih je v Libanonu. Libanon ima v osnovi dobro 4 milijone prebivalcev, z begunci 5,25. Če bi bilo v tem trenutku toliko sirskih beguncev, kot jih je v Libanonu, bi bilo v Evropski uniji 140 milijonov beguncev. V širšem Istanbulu, z okolico, z manjšimi mesti, je približno toliko beguncev, koliko jih je v celotni Evropski uniji. V Evropi begunske krize ni, nikoli ni bilo, je evropska kriza, je kriza vseh nas, to bo še sponavljam. Ne? Je namišljena, neobstoječa, napihnjena kriza, ki izhaja iz nedelujoče, samozaverovane, strukturno in celostno preživete ideje Evrope. Evropa se sesuva in po mojem mnenju dejansko umira v starosti.
Ne, kot taka se vrača v svoja nemerja dejansko upranice, postaja infantilna, polna je strahov in nevednosti. Ne, in njeno zavedanje se tanča zaradi izgube zgodovinskega spomina. Ne, dejansko je fizično mogoče videti Evropo, ki gnije. Ne, in dokončna poteza, ki je Evropi preprečila regeneracijo ali pa okrevanje, je bil podpis evropsko-turškega, tako manjega, begunskega pakta. Ne. To je, s tem je Evropa na bazarju moderne človeške tragedije žrtvovala 100 tisoče življenj, podpisala je pakt s Hodičem, kar po mojem mnenju turški predsednik se bolj postaja, spet ko v parlamentarno spremembo ustave in vzetjem imunitete poslancem po številnim kurdskim poslancem ta odvzeta, verjetno bodo s protiterorističnim zakonom poslani na smišljenje kazni, on pa bo dobil tako želen predsedniški sistem, torej nerazsvetljeni absolutizem, je enako diktatura, ki je neposredna posledica gojenja njegovega božjega sindroma strani Evropske unije, ki ga je dobesedno podkopila za to, da v našem imenu upravi umazan posel. Ampak vseeno, kaj jih torej vleče? Lej, predstavlji si... Ker, na primer, da mogoče... Zelo da se odgovorim na to vprašanje, ne? Zadnje 3 mesece ni bilo praktično nad zajest, ne? Moja sestra je bila posiljena, oče je umrl v vojni, sam ne vem, kaj bi. Grozi mi v poklic, sem mlad, sorazmerno mlad sirski moški, grozi mi v poklic, Bašarjevo režimsko vojsko, ki me bombardira oziroma moja četrto lepo, že jebeno četrto leto. Ne? Zgubil sem ful svojih frendov, mnogi so zbežali, javljam iz Nemčije, da je še kar ok, ustrajam, hočem pomagati ostankom svoje družine. Zapravo sem že skorči izvrst denar za to, na voljo imam 1000 evrov, da zbežimo tukaj, ampak to za zadnjo možnost. Slišim, spet nekaj leti, ne? Gledam čez okno, vse je razsuto, nad mano so helikopteri in v tistem trenutku pade zadnja tako ena bomba sod, barrel bomb, v mojo četrt in ubije še zadnjo družino, s kateri smo resen stik, nismo hodili že mesece ven preko dojega, reče si dovolje. Ne? Histerično krenem na pot, poznam poti, pokličem eno telefonsko številko in rečem, ti smo prasci od tihotapca, daj me prosim, pa vedno puške meni malo čez. Zakaj to, kar se zdaj bojo tako težko razumeti poprečnem Evropejcu? Namreč predstava ali pa stereotip, begunci, ki prihajajo preko naših ozemelj, ki prihajajo v Evropo, imajo vsi ekstremno dobre mobilne telefone, so polni denarja in želijo samo v Nemčijo ali pa na Švedsko. To smo slišali, ko smo se pogovarjali s poprečnim Slovencem. Vseeno se mi zdi to malo prehuda generalizacija. Ne? Mogoče malo nepošteno reči, da je to videlo in slišalo in da to tako razume, kako poprečnega Slovenca, predvsem tega, ne bi, tega pogleda ne bi nacionaliziral. Ne? To je... Ampak samo, na primer, če bereš daj komentarje pod svojimi članki, so to pogosti, na primer, zapisi. Dve tretjine je podobnih, ne? Ampak... Če bi se na to odzival, potem bi imel res nekako imel vlastno delo, ne, ne vem, mislim, življenje je tam zunaj, ne tam spodaj, ne. Ko so lani jeseni po zaprtju meje, mađarske meje, begunci in migranti vendarle zakorakali na naše ozemlje, smo bili prvi kontakt z njimi lokalni dopisniki, nepoznavalci mednarodne politike, mednarodnih razmeri, sredi noči, tudi mi vrženi iz postelj, res da varnih. Kako smo, po tvojem mnenju, opravili delo? To je tukaj težko generalizirati. Ne? Nekateri novinari, če zdaj pozabimo tiste, ki smo to spremljali in smo imeli v bistvu privilegije, veš, ne, ki smo to spremljali praktično celo svoje življenje, ne, so svoje delo opravili sjajno. Ne. Predvsem tisti, ki so se brez predsodkov pogovarjali z ljudmi, ne, predvsem tisti, ki so svoje delo že prej opravljali dobro. Ne. Tisti, ki vejo, da si je za vsako zgodbo in za vsakega človeka potrebno vzeti čas in da to človek ni orodje tvoje zgodbe, ampak se ti zgolj orodje pripovedovanje njegovega življenja. Ne. Takih zgodb, takih novinarjev je bilo kar nekaj. Ne.
Bilo je pa veliko tistih, ki so v bistvu copy-paste, in to mi tist, kar me je najbolj motilo in v bistvu mi je razdrlo ostanke drugoja, ne. Veliko je bilo pa tistih, ki so v bistvu smo si to delali, ampak vsi smo copy-paste vzorce iz svojega dnevnega dela odprej, ne. In tisti, ki v bistvu so stvari pokrivali instantno, na hitro, fast-foodovsko, z oralnim posilstvom, z mikrofonom v usta, ne, s kamero v obraz, odkrivajte, kdo ste, ne, skrmal srda, z polnimi prisotki, so pa ljudem samo poglobili travmami. Tega sem videl ogromno veliko in z naskokom največ na slovenski meji. Tudi zaradi tega, ker je v bistvu Slovenija, tam bi rekel, zaščiten, etično čisti otok, omejene belosti, v bistvu bil šokiran na tem, da je nekdo prišel od zunaj. Ves prostor, na celotni poti, ne, na celotni poti je bil v Sloveniji kulturen šok največji. Ne. Tudi temu, da se ljudje ves čas želeli samo prečiti, ne. Ker se v medijih ustvarjala histerija, v delu medijev, ki se je posredno ustvarjala, in v bistvu neposredno, kar usporedno, se ustvarjala histerija tudi v politiki, na ravni države. Država je bila tako prisotna, da je bila v bistvu odsotna, ni delovala. Ne? Verjetno pri tem rasta tudi histerija med ljudmi. Seveda, logično. In v bistvu niti nevredno obsojanja, ne? Zato ker v bistvu obmanku informacijo oziroma presežko informacijo, kateri bi bilo mogoče najti drevesa v gozdu, ne, se je pumpala atmosfera strahu, potem pa so se oblasti še odločile v bliku usiliti izredne razmere, se poslali so vojsko brez enega samega razloga na mejo, govorilo se je tako lahko čudoro, barbaro v prihodu, ne vem, 10 tisočih, ne, kar se seveda ni zgodilo, govorilo se o tem, kako bo trajalo to leta in Breku še nekaj tedno pred tem Orbano kritična slovenska oblast pod vodstvom človeka brez kančka osebnega poguma je začela postavljati, brez kančka političnega poguma je začela postavljati hladnokrvno, cinično bodečo žico na slovensko-hrvaški meji in sistem Breku zapisala na izjemno napačno stran zgodovine. Je pa obstaja velik problem, pač, da zgodovino vedno pišejo zmagovalci in bojim se, da številni ljudje, ki so na poti proti Evropi v tej zgodbi, zgodovine ne bodo pisali. Kako se je bilo spodo, so se te ljudje na poti v Evropo odprli? Sam si omenil, da smo jo v bistvu posiljevali novinari tukaj z mikrofoni. Je lažje časopisnemu novinarju, ki narabi tiščat luči, sredi noči, kamere in mikrofona, nekomu, ki želi čez mejo? To je izključno in samo tehničen detalj. Verjetno lažje za toliko in toliko odstotkov. Ne? Ampak ključno je, da imaš izkušnje, da imaš znanje. Moja največja prednost je bilo to, da praktično vsakega človeka, ki sem kjerkoli nagovoril, sem poznal četrt kraja, mesta, iz katerega prihaja. Bil sem iz vseh zgodb, iz katerih ljudi prihajajo, sem prišel tudi jaz večkrat. Ne? V bistvu smo eden od drugno zelo veliko se je zgodilo, da smo skupaj zapadli neko melanholijo, celo nostalgijo po časih, ki jih ni več, po prostorih, ki jih ni več, po vonju kozjega sera, ki smo ga jedli tam skupaj z nekom, morda nekim sorodnikom, ki ga ta pozna. To v bistvu delili smo si krajino in to meni odprlo veliko vrat. Hkrati si pa ne glede na to, če nimam časa, si ga vedno vzamem. Ne? Pač vedno je potrebno se zdaj, če za čas ljudi, za te ljudi še več. Zgodilo se mi nekaj izjemno nenavadnega, kar mi v bistvu dal ni veliko trenutkov v profesionalni karieri, ki mora biti vedno polno samo spraševanja, ki ti dajo videti, da si res na pravi poti. Ne? Potem, ko sem se jeseni, delil sem zgodbo lani oktobra o tihotapcih v Turčiji, ne, zelo tako malo undercover zgodbo in sem pač tudi z njimi v Grčijo, ne, na otok Kos in tam sem pač bil z eno skupino ljudi, večinoma Afganistance, ki so pristali, ne. Eno skupino, ki sem nekako tudi zraven, ko smo jim pomagali priti na obalo, ne. In tam sem se pač pogovarjal s številnimi in tako naprej, ne. In eden izmed njih mi je rekel, da se, pač, ko sem mu povedal, da sem iz Slovenije, da se pač vidimo kmalo v Sloveniji, ne. In seveda je to izvenilo kot taka prijazna fraza, ne, ampak se je, kot je tudi napisano v knjigi, to tudi dejansko zgodilo, ne. Čez en teden v Origancah na Travniki me je začel človek, ki z katerega imena se nisem spomnil, ne,
in me tega še vedno sram klicati po imenu, ej, ne, sem, v bistvu sem ti rekel, da se bo videl, ne. Kako jaz sem pač letel domov, on je, ne, on je šel pa po celi balkanski poti in so se najdla čez en teden. Takali si to natriče. Kako ohraniš trezno glavo, ravno pri takšnih dogodkih, naprimer, ne, konec koncev človeka, z katerega misliš, da ga ne boš nikoli več srečal, pa sam praviš, s tem te ne zapomniš tvojega imena, z njegovega imena, on pa potem kriči tvoje ime za tabo v praktično polmraku na neznanem ozemlju. Zakaj ne bodo pa ob tem težko ohraniti trezno glavo? To vprašam. Večina bi nas verjetno bilo pretresenih, presenečenih. Mislim, bil sem pozitivno pretresen, presenečen. Lepo se mi je zdelo, ne? V bistvu samo sramno je bilo, kot me je gledal, ne? Ker si nisem zapomnil njegovega imena, ne? On pa mojega si je. Ne? Ne vem, treznost je enako zavedanje privilegijev, ne? Vedno in posod. Mislim, jaz sem intruder v tej zgodbi, jaz sem gost v tej zgodbi. Ne? In moja naloga je, da z vsem orodjem in znanjem, ki ga posedujem, odprem komunikacijski, če ne drug kanal tem ljudem in njihovi poti in polja. Prejšnji mesec se je v Mariboru mudil ustanovitelj prve neodvisne sirske tiskovne agencije Ara News, Adib Abdulmajid. Ta je sicer povedal par krepkih na račun medijev na zahodu, pa tudi na vzhodu, da poročamo našim bravcem, gledalcem in poslušalcem všečno in samo toliko časa, dokler se dosegajo rejtingi. Za velik del mainstream medijev, predvsem pa televiziji, to gotovo velja, da. In to nikakor ne velja samo za poročanje serije, ampak tudi za čist praktično vse druge zgodbe, kulturne, športne in politične. To je modus operandi. Ampak vseeno, poslanstvo medijev naj bi bilo, recimo, opozarjanje, tudi spodbujanje politike k ukrepanju. Ja, in izobraževanje in odpiranje v najboljšem primeru zastrtih pogledov, tako naprej se strinjamo, ne, ampak bodiva realna. Ne. Medijska funkcija mi je že dolgo, mislim, tudi če bi idealizirali vlogo medija, ne, bi si lagali. No. Ne, mislim, da mediji v osnovi vendarle bolj kot karkoli drugega išče delujoči ekonomski model. Prej sem že omenjal poročanje ob begunski krizi v Sloveniji. Nekak splošen vtis, tudi nekak nasplošno so ljudje celo rekli, da smo preveč simpatizirali z begunci in migranti, da so se nam poročevalcem, novinarjem preveč zasmilili, da smo nekako preveč podpirali te njihove naklepe, da vendarle pridejo v Evropo. Po drugi strani pa toliko tega negativnega odziva, hkrati pa tudi pozitivnega. Po vsej Sloveniji, od najmanjšega do največjega mesta, so se zbirale potrebščine za begunce in pa migrante. Zakaj je takšna razklanost znotraj naroda, ki je, ne, če dodam, ponavadi pripravljen stopiti skupaj, ko gre za neke katastrofe, tukaj pa ne? Prvič, ni bilo nikakršne katastrofe, tega smo se vsi na katerikoli strani že meseca dobro zavedali. Ne? Nikakršna ogroženost, ni bilo tako uporabljeno zgolj kot politično urodje. Razklanost, zakaj? Zato, ker je razklanost tukaj in zdaj. Ne? In je v bistvu begunska zgodba nam je ponudila idealno možnost pogleda same vasi. Bili smo na kolektivni psihoterapiji. Ne? Ki je v zelo rekordno hitrem času razkrila hude, globoke, bojim se, da neozdravljive patologije. Ne? Pa smo se iz tega kaj naučili? Niti slučajno, ne. Mislim, hkrati je pa, smo še v precej akutni fazi, je zelo težko postavljati, mislim, govoriti o temu, kje smo tukaj in zdaj. Ne? V bistvu smo v zapiku, v zamiku, ne? V nekem takem tihem suspenzu, v katerem nekje na desnici, torej skrajni desnici, obstaja v bistvu med publiko, ki temu sledi nek oddih, da vendarle morda pa hort ne bo. Ne? Znotri, bi rekel, strateških načrtovalnice v skrajni desnice, pa po mojem tem trenutku obstaja, oh fuck, zgubili smo marketinški element. Ne?
levica pa itak ne obstaja. Ampak rast fašizmov, nacizmov po Evropi vendarle strma. Konec koncev, kljub temu, da se recimo obdobje begunske krize oddaljuje, še vseeno desnica, ekstremna desnica dobiva na moči. Ja, bi rekel, nekaj kilometrov od tu, a ne, je manjkalo 0,4 odstotka. Ne, in največja neumnost v tem trenutku, a ne, bi bilo reči, bi si bilo oddahniti, a ne, oh, ne, 50,3 odstotka zmagal je proti nacistični kandidat, ne. Ne, 49,7 in 49,8 odstotka jih je nacistični kandidat dobil. S tem se je treba ukvarjati. Ne. Niti sekunde pogleda stran, niti sekunde odmika in zapika si ne smemo vzeti. Prevelika grožna je. Poglejmo Orbana, poglejmo, kaj se dogaja na Hrvaškem, poglejmo zlato zoro v Grči, poglejmo, bi rekel, celotno praktično višegrajsko skupino in štokholmski sindrom zamudo, ki jo je, bi rekel, pregazil. Poglejmo naraščajoče skrajno desne tenzije v ta isti Nemčiji, o kateri toliko govorimo. Ne? Evropa drvi, naj se zgodi še Brexit, ne? Evropa drvi v zelo temačno in znano smer. Ravno, ko si omenil Avstrijo, da sem nekako tako zanalež postavil to vprašanje. Namreč vrtno ti je poznano, da iz Mariborskega okoliša oziroma z severovzhodne Slovenije velika številka ljudi hodi vsak dan na delo v Avstrijo. Spravi, so dnevni migranti, ampak vidijo grožnjo migrantih, ki prihajajo z vojnih ali pa nemirnih območij in se ne vidijo, da so dejansko enaki. Ampak je njihov strah veliko bolj legitimen, zaradi tega, ker je njihova eksistenca samo po sebi trha in ogrožena. A ne? Imajo realen razlog skrbi, ni nujno, da imajo realno tarčo za projekcijo tega strahu. Veliko večji problem je, ko ta strah obstaja v zoni obdobja. Ne? Pri popolnoma navarnem človeku tam domuje potencijal fašizma. Ne? In točno tega sem se v mesecih, ko je bila Slovenija obsedena zgodba, ki dejansko ni bilo najbolj ustrašil. Ne? V nekem drugem, tretjem socialnem krogu med izobraženimi, solidno živečimi, situiranimi ljudmi sem začutil v bistvu nek hud odklon. Ne? Nekje pač stvari prečakuješ, jih lahko nadziraš, tako tam pa ne. Ne? In v bistvu takrat sem gotovo, da so stvari, mislim to, kar sem tudi napisal, no, da je svetlobno, da je hitrost tome bistveno hitrejša od hitrosti svetlobe. Ne? Da le malo je potrebno, da to penetrira čez neko okno politične korektnosti. No? In nenavadno hitro se to pri nas vodilo. No? Ne vem, zelo intenzivno spremljam dogajanje, posod, kjer se le da, ampak morda zaradi etnocentričnosti vendar le vidne stvari narobe. No? Ne vem, v Sloveniji so še te stvari hitreje kot kjerkoli drugo. No? Več kot 10 let dejansko že dogajanje s prihodom beguncev in pa migrantov. Evropska unija, recimo, da daje obliže na neke rane konkretne strategije, kako ukrepati na izvoru ali pa ob posledicah, še dan danes praktično ni. Kako to prekleto ne drži? Zelo, zelo konkretna strategija, zelo, zelo jasna, načrtna in neposredna strategija je protibegunska in protimigrantska politika, s katere končni dosežek je dogovor z Turčijo. Temu rečem, pa naj pretiravam ali ne, ne, vrnil sem se pred časom iz koncentracijskih taborišč. Končna rešitev begunskega vprašanja. Evropa točno ve, kaj dela. Ne prvič. Ko je še v Sloveniji nekako veljalo, da bomo pri nas nastanili večje število beguncev, migrantov, so bili aktualni tudi aktualne različne lokacije centrov za tujce. Bil sem na izredni občinski seji občinskega sveta v Lenartu, takrat je bil tam v nekdanjem hotelu Črni les, kjer so v prvem valu bili tudi tistih nekaj noči ali pa za ukrepčilo nastanjeni begunci pa migranti. Potencijalna lokacija, torej za ta center za tujce. In na tej izredni seji je ena od občinskih svetnic, konkretno županova hči,
rekla, da zaradi centra za tujce ne bo več mogla praznovati Božiča. Ampak tam se temu, to ni delo nobenemu smešno, naprimer med vsemi občinskimi svetniki. Ne? Gospodična je tudi magistrica. Kako gledaš na takšne debilnosti, ki jih nekdo izjavi in celo preživi? Ki verjetno niso samo pri nas. Ne? To, da jih nekdo izjavi, mi je samo omejeno, ker bi rekel, je debilnost kot taka omniprezentna in je v bistvu stanje duha. To, da pa nekaznovano na javni funkciji preživi, je absolutno nesprejemljivo in v bistvu kaže na neko drugo bolezen v družbi. No? Na to, da preprosto nimamo nikakršnih vzvodov, s katerimi bi nadzirali ne sovražni govor, ne skrajne odklone. No? Ne? Ni vzvodov, da bi zavarovali šibkejše pred invazijo norosti močnejših. Ravno to, naprimer, tudi sovražni govor, ne, se je izkazal za popolnoma nezmožno preganjanje ali pa omejevanje le tega. Tudi, če so bili zakonski vzvodi, ni nihče odreagiral, da bi te zakonske vzvode sploh uporabil. Zato so absolutno na prvem mestu v medijih krivi uredniki in lastniki z nabijanjem klikov omogočajo komentiranje, komentirajo ponavadi, bi rekel, neizživeti onanisti. Ampak kar tudi med politiki smo doživeli, ne? Tu je šlo pa dejansko odgovornost od zgora in dol. Politika je začela uporabljati politično nekorekten diskurs. V bistvu politika vstopila na to minsko polje, no? Na katerem v bistvu s svojim dejanjem, ne samo z besedami, ampak predvsem z dejanji, ne? Je v bistvu razbila tisto, kar smo se nekako 20-25 let prepričevali, v neko odprto družbo, v politično korektnost, v neko sorazmerno enakost, v komunikaciji in tako naprej. Politika je to prekinila in to ni naredila desnica, to ni naredilo SDS, to je naredila vlada Mira Cerarja, ne? Ki je nemudoma začutila puls ulice in zaigrala po njegovih notah v absolutni izgubljenosti času in prostoru. Brez načrta, v bistvu zaradi strahu pred izrazkritjem njene nepripravljenosti se je na široko razprta predala posilstvu javnosti. Če se vrnemo nazaj na izhodišče, je sploh interes, da se zadeve na vojnih žariščih Bližnjega vzhoda, Afrike, umirijo? Ali so vendarle interesi kapitala, vojaške in vojne industrije, politike, kupčkanja, kartanja, močnejše? Ali med na celi v Bosni? Kaj ne ti govorim na to? Ampak vsaj na Evropa nekako ne, ja, želimo, da se umiri, želimo, da se zadeve normalizirajo tudi za našo varnost. Evropa je vrhunska v začenjenju vojni, nikakršna v končevanju le njih. Ne? Prva svetovna vojna so morali prijeti Američani, druga svetovna vojna so morali prijeti Američani, v Bosno in na Balkan so morali prijeti Američani. Ne? Ampak tudi veliki igralec, še ima Rusija, ki ima spet. Rusija je veliko manjši igralec, kot se zdi. Ne? Vstopila je na pogorišče, ki ga večina močnih igralcev poskušala čim prej zapustiti, ker je tako ali drugače politično in ekonomsko povzročil samo strošek. In Rusija pač ne zna delovati drugače kot slon v trgovini s porcelanom. In je zelo groba in okorna v svojem delovanju, hkrati pa izkorišča vse napake in svinarije, ki so jih tam počeli drugi, ampak se ne more izkoreniniti rasne svinskosti in svinjavo slogu se tistih pred njimi in s podporo Bašarju, Lasadu in razbijanjem nekaterih oporniških milic, ki bi po mojem mnenju ki bi mogli veliko bolj se hvaljati z islamsko državo kot z nekimi uporniškimi milicami. Rusija zelo malo ali skoraj nič ne pričinala z ISIS-om. Torej, ko bo v interesu Amerike, potem se bo zadeve precenila? Ne. Ameriška vloga na Bližnjem vzhodu je v tem trenutku absolutno precenjena in zelo revna razlaga za prihodnost Sirije je v bistvu omenjati Združene države. Združene države so zakuhale stanje,
in se zdaj z tega hranja, to je pač jasen kliše, poskušajo na vsako silo omakati. Ne smemo pozabiti, da je bilo leto 2014 prvo, v katerem so bile Združene države prvič energetsko samo preskrbne, zaradi frackinga ne, in tudi zaradi česa drugega. In v bistvu povezava s Savdskim dvorom, s Katarjem in s nekaterimi drugimi zalivskimi monarhijami je v tem trenutku strateška utež za Združene države. Ne. Amerika je izgubila velik del svoje politične kredibilnosti, praktično vso v nepravičnih vojnah v Iraku in tudi v Afganistanu. Ne. Zgubila je tudi tiste zaveznike, več in manj, ki jih je v regiji imela. Ne. In vsaj toliko racionalnosti je Washingtonu treba dati, da dati možnost tega, da razumemo, da se zavedajo lastnih napak. Ne. V tem trenutku se jih, ne, ampak je vrag tako odnesel šalo in iz kaosa, predvsem v Siriji, nujno treba tukaj dodati, še Libijo se preprosto ne da zdržati. Ne. Odgovornost te kliče na položaj. Ne. In mislim, da bo Hillary Clinton, ne, naslednja ameriška predsednica, ne, pozabimo na Donalda, ne, zelo so odgovorna za neke stvari, primer Bengazi, ki so se dogajali v Libiji, imela veliko, veliko, veliko težje zunanje politične naloge, kot jih ima Barack Obama, ki praktično se delo, da svet ne obstaja. Kot federacijska taborišča, kot praviš ob sredozemskih obalah, ko se bodo verjetno še naprej polne. Ja. Ne smemo pozabiti, da je v tem trenutku ključna država v regiji, pa i šire je Turčija. Ne? Od tega, kako se bo do strateško varnostne stvari in stabilnost Turčije razvijala v prihodnih mesecih, mogoče že v prihodnih tednih bo odvisna tudi prihodnost na nek način delno, ne v celoti begunskega vprašanja. Ne? Kot rečeno, Erdogan betonira absolutizem. Ne? To je praktično irreversible process. Vojna na jugovzhodu države s Kurdi se stopnjuje. Notrni sunitski-šiitski spor obstaja, ampak je še vedno bolj ali manj latenten, to, da z dogajanjem v Siriji se bo gotovo stopnjeval. V tem trenutku za turško mejo na sirski strani 140 tisoč ljudi čaka na prestop in to že več tednov. Napadajo jih različne uporniške skupine, po njih padajo ruske in režimske bombe, napadajo jih ISIS. V Alepi je tik pred začetkom, ampak praktično že na začetku odločilne bitke, največje sirsko mesto, v katerem je ostalo še nekaj manj kot 600 tisoč ljudi. Vse kaže, da mesto ne bo moglo zdržati upadov, napadov in del teh ljudi bo gotovo bežal proti sirski meji, ne? Proti turško-sirski meji. Turčija igra vse čas, pač uporablja begunce za pogajalsko orodje za blackmail, za izsiljevanje šipke, padle praktično neobstoječe Evropske unije in njene impotentne zunanje politike in v bistvu lahko takole manipulira z Brusljem. Ne? Na eni strani se bodo stopnjevali samomorilski in tudi drugi bombni napadi po Turčiji. Prostor bo postal nestabilen in potem pomislimo, pogledamo pred sabo si predstavljamo zemljevid in praktično od Mauritanije preko Sahela, Libije, Egipt bo postal vedno bolj nestabilna država, preko Sirije in Turčije, Črnega morja, Ukrajina in Rusija, ne, imaš praktično globalni konflikt. Če pade Turčija, pade praktično kompletno Mediteran. Čeprav Turčija ima zaenkrat zelo velik biznis, ne, dejansko denar dobil od Evropske unije, ker bi nas trebila za begunce, tako, ker bi nas trebila za begunce, za katere ne. Po drugi strani pa denar pobira od beguncev, jih izkorišča tudi za cenino delovno silo in zadeva kroži. Ja, za Turčijo je to gigantski posel. Turčija je iz beguncev naredila tak velikanski sweatshop. Ne? Sicer na nek način je v Turčiji tudi ogromno, ampak res ogromno primerov pozitivne prakse. Vendar je skoraj 3 milijone beguncev v Turčiji. Država je vendar poskrbela za lepo število izmed njih. V nekaterih begunskih centrih so solidni pogoji, mnogi so se fino integrirali v družbo, ne? Ampak večina tistih, ki so prišli v prvi fazi, drugem, tretjem letu vojne, ki so bili tudi bolj premožni in so praktično že imeli povezave v Turčiji, ki je velik del, bi rekel, jugo-zahodne Turčije je neke vrste, ko bi rekel, zgodovinska serija in povezave so zelo intenzivne, predvsem Antaki in Zalepom in tako naprej.
Hkrati pa tihotapska mreža velika, ne, kateri je več kot 30 tisoč ljudi vpletenih, recimo v letu 2015, nikako ni samo turški posel, ne, to je multinacionalni posel, ne, v katerem intenzivno sodelujejo Bolgarija, Italija, ne, konc koncev tudi kompletna balkanska pot. Ta posel se bo samo preselil nekam drugam, ne, zdaj je seveda za tono, ne, ampak ravno to, da je v bistvu po podpisu dogovora Evropske unije in Turčije se praktično zaustavil, recimo temu pomorski promet med turško obalo in egejskim otoki, je ne, po mojem mnenju neposreden dokaz, kako ta posel poteka od zgora na vzdolj. Preko država postavi stop, promet se tako lahko postavi. Ne? In kadarkoli, čez 6 minut lahko se nadaljuje takole. Ampak se pa nadaljuje sedaj pot z Afrike v Italijo. To je stara dolgoletna pot, ki ima svoja nihanja, v tem trenutku seveda narašča kup ljudi, ki se je že v bistvu skoraj generično približilo k tomani balkanski begunski poti, se je seveda v pravem in mnogi pa tudi najpravem trenutku preusmeril proti Libiji. Dogajanje v Libiji, recimo minuli ponedeljek, konference na Dunaju, na katerih breko se je mednarodna skupnost skupaj z Združenimi narodi zavezala za breko podporo novi vladi, tudi vojaško in tako naprej, ne gre razumevati v smislu našega reševanja tistega, kar smo zašuštrali, ampak predvsem v zaustavljanju. Ne? Še v eni stopni nove lineje končne rešitve. Ampak ta končna rešitev begunskega vprašanja verjetno ne bo zdržala, če se ves ta ob sredozemski pas močno destabilizira, kot samo menjaš, da vse vodi k temu. Kaj? Če bi zdaj imel tu kristalno kroglo, gledal not, verjetno ti je bolj jasno o tem, kaj se tam dogaja, kot povprečnemu prebivalcu. Mislim, da potrebno kristalno kroglo, zato kot te zgodbi zremljaš čez neposredno oči, veš. In mislim, da ne, to res ne zveni preveč nadugano, ne, moje pisanje to kar jasno dokazuje, ne, da v bistvu so bile te stvari predvidljive, ne, samo treba jih pogledati v živo, ne. In nič ni bilo presenetljivega v zadnjih letih, čist nič nenavadnega se ni zgodilo. Ne, edino, kar me je res presenetilo in na tem me je sram, da me je to presenetilo, ne, je bil katastrofalna nepripravljenost in odziv, porazen odziv slovenske države. Kaj nas čaka? Slovence tudi? Nič posebnega. Ne. Nadaljevanje je sorazmerno kvalitetnih življenj za solidno večino in prekarizacijo vseh mlajših od 35 let. Pa naraščanje naše nestrpnosti do tujcev. Konec koncev sam se prej omenil, da smo zelo homogena nacija, brez velikih odstopanj, konec koncev že samo par kilometrov preko meje od izvarnega Maribora je rasna, kulturna, verska sestava močno, močno drugačna kot pa pri nas. Seveda. Mislim počutek tako v zadnjih 20 letih Erasmusov, vsi nekaj potujemo, ne, da v bistvu se je prostor odprl, ne. Ampak dokaz, mislim, se je odprl očitno samo v nekem prostoru prepričevanja prepričanih. Očitno ta prostor nas, ne vem, ki beremo, ki hodimo okoli, je prostor prepričevanja prepričanih. Je v bistvu nek malce večja razširjena družina v gigantskem incestu, ne? In nam to onemogoča pogled na ozven. Ne? In tukaj bi rekel, ker se približujemo hitro 25-letnici neodvisnosti, ne? Nam neko usporednico, mislim, poskušam nekaj napisati v zvezi s tem, pa sem v zadregi, ni mi čist jasno, kako se tega lotati. Ne? Vedno bolj se, predvsem pa po begunski zgodbi, sprašujem, a je bila slovenska osamosvojitev prvinsko demokratičen, ekonomsko-oportunističen ali nacionalističen proces. Ne? In to se poskušam razložiti preko pop kulture. Ne? Veš, 70-ta, 80-ta, rekel, ko se je družba odpirala, so da sveta leta panka, rock'n'rolla, super muzike, super knjig itd. Vsi imamo to za osnovne, več ali manj, mnogi imamo to za osnovne kulturne reference. Ne? In v bistvu je po moje osnovna delužen, osnovna iluzija, no, ali pa zabloda, je nastala že takrat. Ne? Bili smo prepričani o svojem svobodnjaštvu,
ne, na zelo napačen način. Ne. Bili smo bistveno bolj svobodnjaki, kot smo bili prosvobodni. Ne. Bojim se tega, no? Da v bistvu zdaj sem, se samo bolj iskreni tisto, kar je bilo takrat pod demokratično revolo prodano kot proces osvobajanja, ne le osamosvajanja. No? Ne? Osamosvajanje samo po sebi nikakor ni proces osvobajanja. Ne? Mislim, da proces osamosvajanja je sjajno izpeljan, proces osvobajanja je pa zastav in Modrijani so zamenjali Pankrte. In nastopajo na Štuku, študentskem prireditvenem središču. Dot. Ja. Še eno vprašanje, oziroma dve, preden boste lahko pošteno vprašali tudi vi. Ko spremljamo številke ljudi, ki izginejo neznano kam po tem, ko pridejo v Evropo, blazno veliko število otrok, ki izgine neznano kam, ali so vam prišli v spremstvu, ali pa so vam prišli samski, sami, v Evropi naenkrat ni več, izginejo. Kam? Tvoja telesna mimika nekako ne kazuje na evaporacijo. Ne? In mogoče imaš prav. Ne? Zato, lej, to je sicer na prvo žogo izjemno občutljiva, zelo zastrašujoča tema. Ne? Na drugo treba biti pa, bi rekel, zelo racionalen od nje. Ne? Nikjer ne obstajajo natančne statistike. Večina je precej fantazijskih. Mnogo... V Sloveniji smo navajeni natančnih statistik. Ko se preseliš, moraš v treh dneh prijaviti stalno prebivališče. Ne imaš lahko izjemno velike države. Seveda, ne, ampak na meji je to delovalo popolnoma drugače. Ne? Vozi, vozi, vozi. No, prvi 90. Ne? Številni, ne? Predvsem otroci, tudi približno niso bili popisani. Številni so dajali popolnoma napačne podatke, ne? In logično je, da gre tako, popisani so bili tudi po trikrat, ne? In obstajajo statistike, ki z realnostjo nimajo nekakršne veze, to se v prispevkih sploh ne omenja, pleče se ven ta, bi rekel, specialen efekt, ki z realnostjo nima nobene veze, dejansko je gotovo izginilo mnogo otrok, ki tudi ne, bodo seveda končali na trgu suženskega dela v prostituciji, v trgovini z organi in tako naprej. Vendar pa ne gre za tisoče. Ne? Recimo, ne vem, jaz sem delal posebej zgodbo zdaj na zadnji Grčiji o afganistanskih unaccompanied minors, mladostniki, ki so sami otroci, mislim, nepolnoletni otroci, ki so sami na poti. Ne? Praktično še meni niso upali povedati svojega polnega imena in priimka. Ne? Pa sem bil z njimi dneve in dneve, pa smo bili samo na prvem imenu. Ne? Seveda, da je policiji tudi niso nihče izmed njih ni kazal svojih dokumentov, ki so jih imeli nekje varno skrite. Ne? Poveš neko ime, naslednji dan si izginuli, kot je statistika preveri. Treba biti natančen, ne zganjati panike. Prepričan sem, roko damo ognu, kot se reče, dve tretjine je dejansko evaporiralo, je neobstoječih entitet. Ne? In v bistvu, ker razumemo to zgodbo zgolj preko številk, nas zgane le številka, ne zganjajo nas. In to je samo, bi rekel, simptom ene niste bolezni. Ne? To, da bi rekel, človeško življenje prevajamo v lažje razumljive formule in lažje prebavljive socialne efekte. Ampak je stan družba. Gre naprej. Ja, to je prišel v soap operah in z vedno več sladkorja, ki povzroča ne samo digitalno demenco. Če se vrnemo nazaj knjige na begu, ko jo bereš, se bere kot mešanico trilerja, znanstvene fantastike, resnično, ne moreš vredi, da je kaj takšnega mogočega v Evropi 21. stoletja, naprimer, ne? Kriminalke, vse to združene v eni knjigi, je bil na meni tudi malo šokiran? Mogoče je bil, ja, ne, ampak je realnost bolj šokantna od najhujše mogoče hiperbole. Ne, tako da, kot sem že rekel večkrat, priznam, da sem se nič kolikokrat v novinarski karieri odločil, da bom kričal veliko bolj, kot je potrebno kričati, zato da bi me tisti etično naglušni slišali bolje. Ne? Ampak zadnja leta so jasno dokazala, da tudi ko se deram najbolj na glas, sem še vedno absolutno pretih. Boš uspel kdaj najti svoje zadoščenje? Prosim se? Če boš uspel kdaj najti svoje zadoščenje? Vsi najdem svoje zadoščenje. Ampak konkretno pri teh prizadevanjih? Konkretno pri teh prizadevanjih.
pri konkretnih človeških zgodbah, pri konkretnih človeških usodah, pri konkretnih človeških stikih. Zadoščenje je ostati, ne puščati ljudi za sabo, biti v neposrednem stiku in v bistvu vsaj z nekaterimi iti na njihovi poti dobesedno do konca. In krasno zadoščenje je recimo, da Ahmed Sarhan, sirski begunec iz Idliba, ki je dolgo živel v Damasku, tam delal z lokalno izpostavo BBC-a, BBC Sham, je danes naprej vodja radijske postaje v manjšem nemškem mestu, ki je The News with Ahmed Sarhan. V nemščini, v 4 mesecih se je naučil nemško govoriti, da je boljš kot jaz, pa je moja nemščina moj materni jezik. To je vrhunsko zadoščenje in sva vrš, če so stiku, spoznala sva se v Rigoncah in sva šla peš skupaj v Brežice, povedal mi je svojo življenjsko zgodbo in povedal mi je, da bo v Nemčji odporil svoj radio in od danes naprej ta radio deluje. Tako, Božen, hvala. Hvala. Maš je to vredno? Nisem dostavil vse vprašanje. Ali pa morda načrtno s kakšnim bolj čudnim vprašanjem spodbudil k temu, da vi zastavite še kakšno vprašanje? Tam že vidim eno roko. Smi? Ja. Ja, prepadno. Tako je postavil ducate vprašanje, pa recimo, da se bomo imeli na eno. Več, kad slišimo pogovore, ko se recimo dokoli pogovarja v Siriji, zlasti Maribor, verjetno tudi drugim, da pač tam obstajata dva pola, oziroma dve faksni, seveda ISIS, ki je ustvarila CIA, na drugi strani pa Bašar al-Assad, ki je povr, zlasti zaradi tega, ki je zavestnik Rusov. Rusi so pa itak najboljši, zlasti Putinstvo, ker sovražijo Obamo in ker je Slovan. In dejansko, preko tega sem se potrebno, da mnogo krat spok ne pride, ne? Ampak ostane pa tega, kot domini, ne? Torej, kratek odgovor na argument, oziroma na ta cel, da argument za tih domini. Vse moram reči, da si najboljš mogoče strnil. To, s čem se, bi rekel, jaz svojem pisanju vsak dan soočamo. V Siriji ima najbolj jasna, izrazita, izdelana in enostranska mnenja tisti, ki tam nikoli niso bili. Ne? Na prvem mestu še manj tisti, ki med vojno nikoli niso bili tam, ki seveda tako drugače ne morejo in močejo. Ne? In predvsem tisti, ki imajo, ki jim pogled na svet določa prizma ideologije, ne prizma humanizma. Ne? Ko pogled na svet določa prizma ideologije, si ne postavljaš vprašanj, ko jih določa prizma humanizma, si jih prisiljen samo sebi postavljati vaš čas. Ko si postavljaš vprašanja, si na poti do znanja, ko si na poti do znanja, si pred brati vedenja. Zelo preprosto, a ne? Govoriti o tem, da se v Siriji spopadata Bašar al-Assad in ISIS, je kretenizem brez primer. Za nas je vredno to lažje, ne? Naprimer, Nemci in partizani, črni in beli, seveda, lažje. Pa ne, sem točno to, pred nekaj tedni sem bil na kamniški gimnaziji, a ne? In mi je nekaj, ful pomembno mi je pač penetrirati v mehka tkiva družbe, a ne? Mislim, študenti in dijaki so ključ prihodnosti, ne? Samo kle lahko bi rekel, upravim svoje delo v edukaciji, drugega ne mora pač. Ostali smo izgubljeni, prestali smo. Ne? In me neka punca tako zelo naklonjeno prišla, veš, ampak samo ena reč, ne? Moj dedek pa prav proklete kurbe, ne se grejo dan boriti tako, kot smo se mi, ne? Kako se? Ok, fair point, ne? Pa v tem, ko smo se usedla in sem si vzela ne pol ure, ne? Nekoli tole pa tole povej dedijo, ne? Ampak ravno tega je bilo veliko, ne? Tako ali ne, jaz razložim sirsko vojno, ne? Mislim, da zbrišemo nesporazume, pa da bo vsaj, če ne drugega, moj pogled na to vojno jasen, ne? Sirska vojna se ni začela izključno in samo na valu arabske pomladi. To je prvi nesporazum, ki ga moramo razčistiti. Ne? Prvi večji sirski družbeni, ne nujno tudi politični konflikti, če pozabimo na zgodovino, ne, ampak jo moramo poznati, da te razumemo, so se pojavili med letom 2008 in 2009, že 2007 so bile prve težave zaradi visokih cen hrane. Ne. Te so bile med drugim neposredna posledica suše, večletnih suš in preseljevanja, množičnega preseljevanja ljudi iz vasi v mesta. Množično preseljevanje ljudi iz vasi v mesta je znotraj mest, ki je bil neke vrste, v bistvu obstajalo neko medetnično, medreligiozno ravnovesje, je to začelo spremljati. Ne. Bašar al-Assad je v zadnjih letih pred izbruhom vojne, marca 2011,
močno stopnjeval svojo vladavino. Ne? Ne v smislu, itak je bil vedno avtoritaren vladar, lepo je to povzel po svojem očetu, nikoli ni bil njegova prva izbira in vedno bo to njegova travma, da se bo dokazal še bolj. Ne? Tudi njegovo osebno psihopatologijo treba vstopiti, da razumemo njegovo absolutno zlo. Ne? Tudi kot zdravnik se ni nikoli najbolj dokazal. Ne? Spoznal sem njegove sošolce iz Londona. To so zanimive zgodbe. Ne? Ampak pustimo zdaj to. Ko je začelo vreti v intelektualnih sirskih krogih, ne, ki so bili dolgo časa na nek način pasivizirani, ne, so se začele masovne aretacije. Ne. Bašar je za razliko od Mubaraka, ne, pa od Gaddafija, za padlih despotov, začutil v bistvu, kaj se dogaja. Ne. Videl je, da družba vre, ne. In to samo zato, niti ne tukaj zaradi svoje modrosti, ne, ker je bil njegov muhabarat, varnostno-obveščevalna služba, večni, ki so se vse čas in še vedno srce izpopadali med sabo za obvladovanje družbe, prostora in ekonomije, tolikan bolj veščen je začutil, da nekaj v družbi vre. Ne. In ko so se tukaj pa vstopi arabska pomlad na krilje v arabski pomladi, po zimi in spomladi 2011 začel prvi protesti po sirskih mestih, je Bašar vedel, kaj narediti. Videl je, kako je padel Mubarak, pričakoval je, kako bo padel Gaddafi in je v bistvu pripravljen vojaško, obveščevalni, policijski in tudi paravojaški s svojimi šabihami, šiitskimi milicami aparat. Za sabo je imel že postavljeno, bi rekel, iransko republikansko gardo in celoten sistem mul iz iranskega koma. Za sabo je imel predstavljen zagotovljeno podporo Hezbolaha in vse čas je imel na voljo ob edini libijski pomorski bazi v Mediteranu, danes napadena sirskem Tartusu na sredozemski obali, tudi rusko vojaško prisotnost ni vse čas tudi orožje na voljo. Ne? In nekaj tednov je trajalo, da je konflikt eskaliral v oborožen spopad. Prve sekularne skupine, ne, če jih lahko tako rečemo v tem grozljivo puhlemu jeziku, ne, upornikov so šli v ulico seveda neoborožene po zgledu egiptovskih in tudi egiptovskih in predvsem tunizijskih upornikov, ne, oziroma bolj protestnih upornikov, že veliko militantna beseda. Ne. In ponovadi se je to dogajalo v petkih, ne, zato večkrat se je gledal v živo. Ne, in zelo hitro so padli prvi streli, zelo hitro so padli prvi ljudje, zelo hitro je v Sirijo začelo prihajati orožje. Zelo hitro je potem Bašar al-Asad videl, aha, stvari delujejo, ne, militariziral sem konflikt, prevedel ga bom v državljansko vojno in to mu uspelo takole. Ne. Zato, da je konflikt prevedel v državljansko vojno, je eksistencialno in esencialno nujno potreboval islamske skrajneže take in drugačne vrste. Ne. Seveda je vedel, da bo preko odprte, vse čas odprte turško-sirske meje, seveda iz turške in sirske strani, v državo vstopilo stotine in stotine, kasneje tisoče, bi rekel, season džihadistov, sezonskih džihadistov, profesionalnih borcev, praktično iz celotnega bližnjega vzhoda in Srednje Azije, ne, ki so pač krožili bili v različnih konfliktih od Afganistana in Iraka v vseh letih prisotni. Na drugi strani pa je v letih, že v drugi polovici leta 2011 in predvsem v začetku leta 2012, ko je gotovo, da njegova vojska materijal ni tako kohezivna in močna po prvih prebegih, iz zapora začel izpuščati točno tiste islamiste, ki jih je zapiral pod grožnjo svojemu režimu. Ne? In med njimi je delal veliko distinkcijo. Ne? Nemudoma je, bi rekel, delil in vladal. Ne? Muslimanske brate je pustil v zaporu, ne? Tisto grožnjo njegovemu očetu, spomnimo se po boju v Hami, 30 let pred začetkom druge sirske vojne, kot temu reče moj sirski prijatelj, pisatelj. In na drugi strani je na ulice poslal ljudi, ki jih je v letih 2004-2008 serijsko pošiljal v boj proti ameriški okupaciji Iraka. Izučene, izurjene profesionalne borce, ki so v Siriji kasneje postali jedro ISIS-a. Na drugi strani se je odprla kurdska fronta, Bašar je začel zgubljati stvari pod nadzorom, umaknilo vojsko iz severa države v drugi polovici leta 2012, takrat se je začel spopadati za Alepo. Saudska Arabija in Katar, tudi Turčija so praktično tekmovali med sabo, kdo bo ustanovil svoje džihadistične skupine.
prve zasnove FSA, Free Syrian Army, svobodne sirske vojske so bile praktično stisnjene v pot, sirski upor je bil prevzet s posilstvom uzurpiran strani skrajnih sunitskih milic. Se ostalo v resnici ne zgodovina, ampak sedanjost. Tako skoraj 100 različnih teh vojaških, paravojaških in podobnih stvari. In v tem trenutku se v Siriji tako ali drugače govori več kot 70 držav. Sirska vojna je sirska svetovna vojna. Tako še, predem Boštjan mora iti 7 minut časa. Po 3 minute gre moja ura spreda 3 minute, tako da hitro še vprašanja. Izvolijo. Vedno jim povem po pravici, ne, ne prodajam jim zgodbe o lepih, krasnih in toplih, ne. Ampak jim povem, ne, klepo ste me, ne vem, pač vsakogar praktično sem pravčal tam želešči, seveda je dolgo časa prevladovala Nemčija in Švedska kot prvi države zbora, zdaj se stvari spreminjajo, ne. In mnogim svetujem, večkrat sem mnogim svetoval Slovenijo, ne, tudi predvsem v zadnjem času, zaradi tega, ker pred nas še vedno imamo ogromno nepokritih kapacitet, in kot se kaže, bo tukaj vsaj kratkoročno lažje dobiti azil kot recimo v Nemčiji, kjer 100 tisoč ljudi čaka, da sploh pride na vrsto za pogovor. Ne? V bistvu, vedno je to pogovor in your face. No? Poskušam zbiti iluzije in povedati po resnici, vendar ne? Je v temu neka, kot rekel, orientalistična srž, ne? Ki povzroča šum v komunikaciji. Ne? Zato, ko jaz govorim o tem, ti pismo, Avstrija, ne, nekomu, ki je ravno kar zapustil Mogadiš, je njemu Avstrija, ne, je drugačen pristop, v bistvu, ne, nimam pravice govoriti v lastnih merilih, ampak moram namudoma zauzeti in razumeti njegove želje, njegove potrebe, da mu lahko realno odgovorim, ne, to je, mora biti vedno dvosmeren proces, ne, izpraševanje je tukaj dvostransko, ne. Je to skrajno občutljivo vprašanje in ful je odgovornosti v tem. Zelo hitro lahko z napačnim odgovorom napačno usmeriš človekovo odločitev. Ne? To ni šala. Gospodično, odločali v sivem. Ja. Zdaj, ko ste se Evropa in Turčija nekako dogovorili okrog beguncev, se je pojavljala tudi ideja, da je to kot neka vstopnica Turčije v EU. Mislite, da je to mogoče in kaj bi to pomembno za Evropsko unijo, če bi zdaj nekaj let vstopila? Ne, Turčija še dolga leta ne bo vstopila v Evropsko unijo. Mislim, da je veliko večja možnost, da je Evropska unija razpade, kot da Turčija vstopi vanjo. Bo pa, kot se kaže, v nekih mesecih, po mojem še ne junija, po mojih podatkih oktobra, no, sproščen vizni režim in bodo turški državljani lahko brez viz potovali v Evropsko unijo. To sicer so meni nikako ne disporno, fair enough, ne, ampak tega seveda ne moreš doseči s političnim pogajanjem na hrbtih 100 tisoč beguncev. To ne more biti stvar nekega političnega marketinga, to mora biti premišljena politična in tudi človeška odločitev. Ne pa vi kar hotek nam samo teh prse. V resnici to pomeni, to je zelo omazano. Tukaj eno vprašanje še gospod v srajci, svoj ja. Modrik. Po zavolju argumentacije sem postavil v pozicijo nekoga, ki se mi zdi smiselno govoriti o begunski krizi v Evropi. Kot tak imamo dva poglavitna strahova, glede števila, tako imenovanih priseljencev in glede morebitnih kulturnih abnormalnosti. Relativno dolgoročnih posledic ob trcu s temi domnevnimi kulturnimi abnormalnostmi. Zanima me, vaš namen predstaviti ljudi s konkretnimi imeni in priimki in zlikovnimi življenjskimi zgodbami itd. Kako naj bi me kot takega prepričal, umiril moje strahove glede števila ali pa morebitnih kulturnih abnormalnosti, ker treba je vedeti, to, da jaz mislim, da prihajajo ljudje, ki so določeni kulturni abnormalnosti, ne pomeni, da jaz mislim, da oni niso ljudje. Se pravi, abnormalno ni nečloveško za me. Ampak to je primer, da odgovorimo to gospodične izmene, da bi se je bala, da bi smela preznala Božiča. Ne.
strpno, strpno. To... Ne, ne, na primer, ne. Ne, to je absolutno legitimnost, legitimna pozicija. Veliko bolj kot nekoga, ki to piše in ki to živi, neskončno bolj veseli in podžiga tako vprašanje, kot da popričevanje prepričanih. A ne? Zato, točno zato, hvala ti je napisana ta knjiga. A ne? Na točno, pa, samo sekundo, ne pomembno se mi tudi dobiš odgovor, ja, jaz ravno to sprašujem, dobiš ravno odgovor v tej knjigi, torej, da preženeš potencialne te strahove, ki se pojavljajo tudi vsakemu od nas, ki morda ne vidi težave, ja, se pa ni takšna številka, pa se pa Evropa je že tako sedaj narodnostno, kulturno, versko pestra. Pogovarjati se moramo in namudimo izstopiti vseh ideoloških okvirov in vse strahove, racionalne, niracionalne, neposredno nagovoriti. Nagovoriti jih v dialogu, nagovoriti jih v strpnem tonu in se postavljati en drugo vprašanje. To je ključno, ne? In meni se zdi, no, vem, mislim, res ne je zanimivo vprašanje, da ta knjiga točno to počne, ne? V bistvu preko stotin in stotin ljudi, njihovih osebnih izpovedi, dobiš v pogled, ne vem, verjemi mi ali ne, ne? V realnost temelja begunske zgodbe, ne? Absolutno, tudi če po obranju obstajajo strahovi, podobni kot so bili, je to legitimna pozicija. Ključno pa je, da pride do soočenja, da pride do neposrednega stika, da ob neposrednem stiku obstaja tudi ogledalo. Samo to omogoča empatijo in vpogled. Če je predsodek, neznanje in nevedenje tisto, ki nemudoma razčloveči drugega, je narejen hud greh, po moje, no? Ne? Pa ne v teološkem smislu. No, mislim, knjiga ravno to tudi odbije, no? Primer, ne? Ta predsodek nepoznavanje, ker da ogromno nekega znanja, res zbranega v ne ravno strašno debelo ali pa na kratko odgovori in razloži, če to poudarim. Zdaj pa moraš ti... Koliko je ura? 15 do 8. Minus 3 minute. Eno vprašanje še. Ja, izvoli. Sem malo navezal tudi na prejšnje vprašanje. Mene zanima, prej ste govorili o tem, da je vaše kričanje pretiho, ne? Pa da je prepričevanje prepričan nekako nesmisel, ne? In recimo imate, pišete za časnik, ki pokriva dobrišen del Slovenije, bere ga dosti ljudi. Kaj pa je potem alternativa temu, da bo pač ta megafon glasnejši? Ne vem, je to fikcija in kakšno rodje recimo imamo navadni smrtniki, ki nimamo take podlage, ne vem. Sve moram odgovarjati, je ta knjiga na to, med drugim, ne. Predvsem pa je, bodmo iskreni, živimo v mehnem prostoru, medijski trg je mehan, ne. In jasno, ne skrivam ambicije, ne, da je, da so moje zgodbe in s tem zgodbi beguncev prevedene čim več jezikov, ne. Konc julija, v začetku avgusta, izide ta knjiga, bo prevedena Der Flug, izide v nemščini. V nemščini pri založniku Klak Prlak v Berlinu, ki je močna non-fiction založba, in bo to namudno nagovorilo 80 plus milijonski trga, ne? Ki je, rekel, begunska zgodba se govori večinoma arabsko in nemško v tem trenutku, ne? In to je možnost vstopa na prostor, ne bom rekel odločanja, ampak posebena, ne? Ne nujno prepričevanja, ampak usmerjenega upovedovanja. Dokler to ustraja v malem prostoru, seveda je super, spremeniš mnenje sedmih ljudi, 11, 25 in tako naprej, krasno, ne? Ampak ko jih lahko 400 stotin je tvoja naloga, moja naloga, da to naredim, narediš. In ves čas poskušam te možnosti raziskvati. Ne? Jasno, fikcija je absolutna pot. Ne? Kot pravi moja prijateljica, režiserka, ne, Hanna Slak, v delenju dokumentarcu je veliko več manipulacije, enako velja za pisanje non-fiction knjig, kot v literaturi in v fikciji samija. Veliko več lahko manipulira z dejstvi kot z domišljivo. Zato ob ustvarjanju jasnih sporočil, ki jih čovjek želi podati, zato so ambicije nedvomno. Veliko, predvsej bolj ne novinarske kot novinarske, no, tudi od te točke naprej. Ne. Z novinarstvom vedno dosežeš nek rok in večkrat se dobiješ kar nazaj. Hvala. Tako 15 do
8 je odbila. Boštjan, najlepša hvala. Hvala te. Vse dobro. Še naprej pri ustvarjanju, pri glasnem kričanju, predvsem o tem, da vidimo. No? V uničevanju šestnega masla. Ne, ne, ne. Da vidimo. Da vidimo. Če bomo spregledali, bo drugo, ampak da vidimo. Pa da vidimo. Tako. Boštjan, še enkrat najlepša hvala. Hvala vam, sem skupaj krasen je videl, da je to ljudi prišlo. Res ogromno ta pomeni. No? Hvala. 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 Hvala.